Da moški in ženske prihajamo iz dveh različnih svetov, je jasno skoraj vsakemu. In čeprav že tisočletja skupaj živimo na istem planetu, se nam velikokrat zdi, da bi za nasprotni spol potrebovali navodila za uporabo. A ker kaj takega kljub kupom knjig, ki jih lahko dobimo o medsebojnih odnosih, še ne obstaja, sva se odločila, da bova raziskala nekaj največjih žensko-moških mitov. In ker je pri vsaki veliki skrivnosti najprej treba razkriti njen izvor, se bova pri razkrivanju prvega mita osredotočila predvsem na genetski spomin. Ali po domače, kaj imajo sodobne dame in gospodje skupnega s svojimi prazgodovinskimi predniki. Moški smo bili od nekdaj lovci, varuhi družine in reševalci težav. Ženske pa smo skozi vso zgodovino skrbele za dom in družino in nabirale hrano. Ste opazili, da moški v restavracijah, pisarnah in lokalih vselej izberejo tisti stol, s katerega imajo pregled nad celotnim prostorom? Genetski spomin jih namreč opozarja, da zaradi morebitne nevarnosti ne smejo nikoli obrniti hrbta vhodu v jamo. Ups. Moški so svoj čut za orientacijo med lovom razvijali več tisočletij. Zato še danes vselej vedo, katera je leva in desna in v kateri smeri je sever. Če pa se vendarle izgubijo, bodo raje napravili vse mogoče, kot da bi lepo po žensko vprašali za pravo pot. Moški se nikoli ne izgubimo, mi samo odkrivamo nove kraje. Ker so vrli jamski možje morali hitro zaznati točno določeno tarčo, imajo sodobni moški še danes zelo ozek zorni kot. Zato se morajo, kadar zagledajo privlačen primerek nasprotnega spola, za njim tudi obrniti. Ženske, tradicionalne varuhinje ognjišča, pa imajo precej širše vidno polje in jih je tako veliko težje zalotiti pri spogledovanju z moškimi. Ker je ženska že od nekdaj morala skrbeti za celo vrsto opravil, so se njeni možgani programirali za opravljanje več stvari hkrati. Moški se po drugi strani lahko osredotoči le na eno stvar naenkrat, saj so njegovi možgani naravnani na iskanje rešitve oziroma na dosego točno določenega cilja. Kljub temu, da smo si tako zelo različni med seboj, Pa nam vselej uspe najti skupno pot.